Torej, predstavili smo se ispred parlamenta pred Prirodoslovni muzej. Povej, zakaj smo se sem predstavili? V bistvu smo na Trgu Republike doživeli pritiske policije in prepoved zbiranja in ne vem kaj. Čeprav smo bili dosti narazen, malo ljudi, čez cesto smo pa gledali, kako pred Prirodoslovnim muzejem stoji gruča ljudi v vrsti in čakajo na vstop, ker je danes prost vstop. In smo se pač, in njih pač policija ni nadlegovala, tako da smo se še mi v vrsto postavili pred muzej. Samo da smo mi na muzeju na prosto. Kako bi izrazila svoj osebni protest? Moj osebni protest je ta, da sem danes tukaj, da dajem podporo vsem nam, ki smo tukaj, da bi spremenili, vemo kaj, kaj se dogaja, in da nas je absolutno premalo, da je ljudem še vsem gre zelo dobro. Kako bi se izrazila? Ta situacija mi dela v meni gnev. Ljudem na gobčnike natakant gor, da ne morajo govoriti, da se ne morajo izraziti. Na protestu sem zaradi tega, ker je moja državljanska dolžnost, da se uprem vsem tem COVID ukrepom, ki so zločin proti človeštvu. S tem vsem državljanom Slovenije kažem zgled, da ne glede na vse posledice, na vse kazni, na vse globe ali na vse karkoli, so dolžni se zoprstaviti in ne upoštevati teh ukrepov. Ljudje smo tisti, ki vzdržujemo sistem. Enkrat je potrebno reči sistemu dovolj. Sedaj, ko je hočejo naše telo nameniti medicinskim raziskavam in nas tem pogojujejo in zastrašujejo za izgubo službe, je na nas, da se postavimo in odločno rečemo ne. In to priporočam vsem državljanom, le tako bo ta sistem v drugo smer zafunkcioniral. A podpirate delo na črno, ki je sedaj v teh razmerah v razcvetu? Hvala Bogu. Ga, 100%. Se inšpektori tudi na črno. Se inšpektori tudi kasirajo, delajo na črno. To je vse, to je vključno... Tudi policaji danes delajo na črno. To vse dela na črno. Se to ustava, ustava ni, oziroma noben zakon ni na strani inkasantov. Podpiram pač, da se ljudje znajdejo tako, kot se znajdejo, ne. Očitno pa to sistem podpira. Ljudje morajo preživeti. Jaz upam, da bomo nekoč vsi delali na črno in bomo plačevali več davkov za take stvari, kakor jih naša država, naša vlada in parlament porablja. Upam, da bo nekoč prosta izmenjava brez davkov in si bomo ljudje sami pomagali in bomo dali tistemu, ki rabi. Ne pa tistemu, ki si paše žepe in krade. Če gre pa za preživetje, kaj pa jim preostane? Kaj jim preostane? Torej podpira. Predsednik vlade s protestniki obračunava preko tvitov. Kako bi vi obračunala z njegovimi tviti? Ignorirati treba, ignorirati, on, samo reklamo. Tako, on si dela samo promocije. Ja. Kakao, z dobrim konjem diže se prašina, samo on ni dober konj. Primitivnost njegove komunikacije je jasna. To, da si predsednik vlade ne upa stopiti pred ljudi, da se skriva, da se prevaža okrog s helikopteri in sporoča na popolnoma neprimeren način, z neprimerno komunikacijo, preko socialnih medijev, razno razne objave, to je sramotno dejanje in vse pove o njemu. Kako obračunati z njim, tako da bi ga spravili za zapahe, lahko tudi v Avstralijo na njegov psihiatrični oddelek, vsi ga zasluži. Varnostni študij o cepivih ne smemo videti, moramo pa se cepiti. To je logika poslancev. Kaj sporočaš poslancem? Poslanci so po mojem zaradi tega sprejeli to prepoved, zaradi tega, ker varnostnih papirjev za cepiva sploh ni.
Če si pogledate malo po netu, boste videli, da zelo slavni nemški epidemiologi ne morejo dobiti varnostnih papirjev niti od Pfizerja, niti AstraZeneca, od nobene od teh firm farmakoloških, tako da pač ne morejo jih pokazati, ker jih nimajo in jih tudi pridobiti ne morejo. Prvič, varnostne študije se delajo na cepivu, ki ga izdelovalec da, v osebnem primeru. Se ne delajo na dovzamešvan iz vrste. To je prva stvar. Druga stvar, baje niso dolžni, da napišejo vse, kar vsebuje cepivo. Strokovnjaki pravijo, ne glede kakšne vrste cepivo je ali pa genski dodatek, ne, mora biti saj 10 let, šele po 10 letih lahko rečeš ti, a je ali ni. Cepiva imamo na razpolago vse strokovne neslovenske razlage, kako so škodljiva. Torej je stvar posameznika, kaj bo naredil, a se bo cepil, a se bo dal usmrtiti. Poslancem bi pa sporočila naslednje. Vsi poslanci se takoj zavedate, da delate, da sodelujete v zločinu nad človeštvom in da to ne bo tako lahko šlo skozi. In vaša dolžnost je, da katerekoli odločitve sprejemate, nikoli jih ne sprejemajte v škodo sočloveku. In čas je, da pridete pred kamero in da ljudem poveste resnico. Nekateri navdušeno ploskajo ravnateljici v Izoli, ki je na osnovni šoli uvedla maske tudi med poukom, nekateri pa smo naravno zgroženi. Kako bomo delovali in živeli skupaj iz tako različnih sipregov? Lahko smo si različni, ampak če smo pravna država, se moramo držati zakonov. In to, kar je zdaj v zunaj, niso zakoni, ampak so uredbe. In pač zakoni morajo biti namenjeni vsem državljanom, ne samo ekstremnim, ne enim, ne drugim, ampak se je treba je začeti dialog, pa vlada in predvsem strokovnjaki morajo nehati lagati. To, kar je naredila, je popolnoma samovoljna poteza, ki je v nasprotju z vsakršnimi pravicami otrok in staršev, ki obiskujejo to šolo. Osnovna šola pa je obvezna. Težko, zelo težko, dokler nas ne bo nekaj pomrl, malo preveč. Je to pripravljajo, je to čisto jasno. Največji problem pri teh otrocih je to, da oni potrebujejo obraz. Obraz prijatelja, prijateljice, sošolke, učitelja. To je osnovna zadeva njihove rasti. Brez tega ne more normalno odrast. To vsi vejo. Zakaj to preprečujejo, ne vem. Ja, zelo veliko ukrepov imamo, dnevno se spreminjajo. Že tako je cel narod zmeden, že tako so stvari zelo neponotene in vsak se znajde po svojem lastnem prepričanju, po svojih lastnih zmožnostih. Tudi to ni prav. Zdaj, tukaj bi mogla stroka povedati, kaj je prav, kaj ne. Veste, da mnogo stvari preberemo. Ali je to dobro ali ne, po en stran so problem sploh, ali je maska smiselna, kar se tiče virusov. Po drugi strani pa tudi veliko strokovnjakov opozarja, da z vdihavanjem lastnega zraka, lastnih mikrobov lahko storimo svojim pljučam in svojemu sistemu še večjo škodo. O tem bi se moglo odkrito govoriti, stroko pogovarjati, ne samo s prisilo reševati nastalo zmešnjavo. Ker vidite, da še naši odločevalci na vrhu naše države niso toliko složni, da bi se poenotili predno stopijo za mikrofon. Kaj šele vsi ostali, ki smo pod njimi. Že v prejšnji fazi, ko so otroci morali v šoli nositi maske in se niso smeli družiti, to je popolnoma neprimerno. Nihče ne daje ven številk, koliko otrok je dejansko zbolelo v prvem, drugem valu, ne vem, 16. valu. Samo skupaj združujejo neke številke in zato bojo nastradali otroci. Otroci bi morali iti v šolo brez kakršnih koli omejitev, zaradi tega, ker niso bolni in ta virus je večinoma se širi v DSO-jih. Tako da
pod nobenim pogojem ne bi spravili otrok v šole, po mojem mnenju, z maskami, testirani ali s pogojem cepljenja. To bi moralo biti prepovedano. A je že čas za ilegalo oziroma kako se bomo organizirali, če nas bo sistem izločil? Absolutno je čas za ilegalo, sam jaz pravim, da upam, da nas je večina pametnih, da ne bo treba ilegalo, da bo treba kar ilegalo. Ja? Recimo kancer, jaz sem penzionist, ne? To ni poseben problem, tako smo. Kaj pa vsi, ki delajo, ki imajo otroke? Kako bo to potekalo? Nimam pojma. Na lep način verjetno se ne bo končalo. Ne bomo izobčeni. V bistvu tisti, ki bojo ostali noter v tem sistemu, bojo ujeti. Mi bomo pa svobodni. Jaz pravim, da treba če prej se zbuditi, ker tako gre samo nas dol, 30 let trajajoče tranzicije, tiranije je obupno. Dajmo se dobro prepričati, dajmo dati nekaj na vero, da se sad ne mogoče. To je tako, kot češ želiti šititi na Triglav, prvo se moraš prepričati, da se sad ne mogoče, da se sposoben nekaj, če se ne prepričaš, pa te obstaneš ali samo stojiš in ne narediš nič. Ampak to počne mnogo državljanov. Ja, zato ker je Slovenija taka, da kjer ne teče voda v grlo, ne naredimo nič. Država se taka psiha, kolektivna Slovenija. Ne? Se zdi, da so se nekateri oziroma mnogi že navadili na ukrepe, na maske, na testiranje. Ja, počasi se navadiš, je kot hipnoza, ki jo ponavljaš, potem ljudje začnejo verjeti in to naredijo, pač kot ovce. Narod hlapce, to je res, ja. Ampak je izjemno sposoben, če sodelujemo skupaj v en glas. Slediti pa mora res vsak sam sebi. Še so informacije, je naša odgovornost, da jih poslušamo, da jih analiziramo in potem sledimo svojim občutkom. Ampak vsekakor pa ne sme biti to podlaga za naš medsebojni razdor. Ampak da stopimo skupaj, ker gre za nas, lahko rečemo, danes se me ta problem ne tiče, vendar svej ko prej bo prišel tudi do mene. To je problem nas vseh. Stopiti moramo skupaj proti cepivu in odpreti vse tovarne, vse, kar je seveda tudi gostinske lokale in trgovine, da se bo začel gospodarstvo odvijati. Kajti izgubljamo vsaki mesec čez 120 milijonov davkoplačevalskega denarja, ki ga pač ne potrebujemo. S tem, da tudi trgovci ne morejo normalno delovati. In otroci v šoli tudi izgubljajo socialni stik, kar je pa tudi še najhujše. Dele smo mi že tako globoko, ko ne rečem, v blatu ali se zaleteli v ledeno goro, da je danes bil skrajni čas, da Slovenija ostane. Slovenija, stopimo skupaj. Edina je ta rešitev, da vsi kot eden ostanete, stojite, rečete ne, dovolj. Paži da ramarela, dajte za pet sami, gospodje policisti! Ramarela pa jaz, pa ti! Paži da ramarela, jaz, pa ti! Paži da ramarela, jaz, pa ti!